Aha, ti si, to je pa noro, obedve sta na enakem mikrofonu. Sam da, ok, Tjaša ima Samsona, Samson branding, Maruša pa audiotehnika, ampak to je isti mic. Jaz imam to, kar mi je Anže povedal. Isto, evo, jaz isto. To, kar smo 5 let nazaj kupili, jaz zdaj malo razmišljamo, kakem novem mikrofonu, ampak po eni strani, do I really need it? Ne, ja. Ne, v resnici ne, ne. Ok, Valve 102. Play od bita do bita. Maruša in Anže z gosti o sodobnih tehnologijah. Dobar dan, to je podcast od bita do bita. Mi da sva Maruša in Anže. Danes bova govorila o digitalnem zdravju, pa ne zaradi pandemije ali pa ne samo zaradi pandemije, ker na Facebooku pravijo, da zaradi vojne COVID itak ne obstaja več, ampak bova z novo sogovornico poudarila to, kar smo ugibali že pred meseci, da so aplikacije za zdravje zelo priljubljene, zelo popularne, da je v tej industriji ogromno podatkov, da nam digitalizacija gre, ne vem, če dobro ali slabo, skratka. Tjašo sem našla na portalu Ona ve, zelo priporočam kolegom novinarjem in se pohvalila Anžetu, ki pa je vse pokvaril z besedami, ja, se jo poznam, lahko jo pokličem. Hvala Anže, no, da si mi poprosil to navdušenje. Od bita do bita. Tjaša Zajc, dobrodošla pri nama. Živjo, živjo. Tjaša, tudi kolegica novinarka, danes sicer deluje kot mednarodno priznana strokovnjakinja na področju digitalnega zdravja. Tjaša, po novinarski karieri si prestopila na področje zdravstvene informatike in digitalnega zdravja, si tudi avtorica podcasta Faces of Digital Health. Okrog 200 epizod imaš, ti boš mimo grede najna 189, tako da blizu smo si. Blizu, blizu, ja. Nisem še končala z opisom zaposlena v podjetju Better, kjer se ukvarjaš s poslovnim razvojem programske opreme za ravnanje zdravili. Sem kaj pozabila, ne vem, kako se ti predstavljaš, če ti kdo reče, daj na hitro v nekaj stavkih pove, kaj počneš? Včasih dodam še to, da sem tudi kronični bolnik, že 19 let, kar je bil tudi eden izmed spodbojevalnih faktorjev, da sem se odločila usmeriti v zdravstvo in v razumevanje, zakaj stvari ne delujejo tako, kot bi si mogoče predstavljali leta 2022 v digitalni dobi in dobri uporabniški izkušnji. Koliko časa se ukvarjaš z vsemi temi stvarmi, ki sem jih naštela? Ja, jaz v bistvu midva se z Anžetom poznava iz mladine, kjer sem jaz delala približno 3 leta in pol med faksom in takrat je urednik mladine Grega Repovš rekel, da bi bilo fajn, da se usmerim v eno področje, bodi si zdravstvo ali šolstvo in takrat se je meni zdelo pač zdravstvo nekaj, kar me bolj zanima in sem šla delati magisterij iz ekonomike in managementa v zdravstvo in od tam se je v bistvu vse skupaj nadaljevalo. Jaz sem potem 4 leta delala kot novinarka medicine Danes, ki je specializirana revija za zdravnike, zato je splošna javnost ne pozna in smo res zelo veliko se ukvarjali z medicino, s kliničnimi smernicami, kar mi je dalo zelo dober pogled v to, kako zdravniki vidijo zdravstvo in seveda, kako kompleksna je medicina, kar je bila pa potem zelo dobra osnova tudi zato, da sem z nekim bolj kritičnim očesom začela gledati aplikacije in neke inovacije, ki se dogajajo na področju zdravstva. Jaz sem se potem v digitalno zdravstvo usmerila nekje leta 2015 in takrat je bilo tako. Takrat smo se spraševali, kaj je to digital health kot buzzword, ne? A je to hype, a je to nekaj, kar bo se res razvilo v nekaj zelo koristnega za bolnike. Takrat je bila ta industrija vredna 8 milijard dolarjev in smo se spraševali, a je to zdaj bubble, a ne, a je to balonček, ki bo počel. No, evo, danes smo po različnih ocenah na približno 44 milijardah po enih ocenah, druge analitske hiše pravijo, da celo 60 milijard vredna industrija to. Se pa nekako strinjajo, da je leta 2021 bila rast industrije, se pravi krat 2, a ne. 2020 je bilo nekje 30 milijard investicij v digitalne rešitve, potem pa lani že kar 2-krat tok, kar je bila tudi seveda posledica pandemije in dejstva, da smo morali več stvari delati s tehnologijami, komunikacijo in na drugačen način. Ja, zelo, zelo zanimivo zveni vse tole. Predlagam, da se še bolj zakopljemo v izbrane teme. Smo? Smo. Smo. Od bita do bita. Digitalizacija zdravstva.
Kot si že namigovala, kot si že začela, sploh pred leti se je slišalo nemogoče, meni se še danes, sploh glede tudi na številne težave, ki jih je pandemija odkrila v zdravstvenih sistemih po svetu. In po drugi strani se sliši optimistično, vsaj na papirju v tem trenutku strateškega sveta za digitalizacijo, ali pa se motim, pa smo dobri in predvsem na dobri in varni poti do e-zdravja. Tjaša, kako nam gre po tvoji splošni oceni v Evropi, ker spremljaš in sodeluješ z mednarodnim prostorom, pa tudi v Sloveniji? Kar je absolutno jasno je, da je pandemija zelo spodbudila neke finančne vire, finančna vlaganja v samo digitalizacijo. Ne. Zdaj, kot si omenila, v Sloveniji je napoved, da naj bi se v naslednjih letih v digitalizacijo zdravstva vložilo 83 milijonov evrov, potem, če pogledamo Katalonija, ravno kar izvaja digitalno strategijo, v katero so vložili 40 milijonov, a ne Katalonija ima tam nekje 8 milijonov ljudi, potem 10-krat več ljudi, velika Nemčija je lani vložila, mislim, da oziroma v zadnjih letih, no, v njihovi strategiji 4,3 milijarde za infrastrukturo, ker oni so recimo res, res še zelo na začetku. Mi imamo v Sloveniji dostkrat občutek, da nam gre slabo, ampak ko pa začneš opazovati, kje so stvari drugje, smo pa zelo napredni s tem, da imamo mi recimo e-recept, e-naročanje, da so nam te stvari samo umevne, a ne, e-recept recimo, Nemčija ga še nima in ima tudi... A ja, okay. Ne, ne, sploh ne, daleč od tega. In recimo Nemčija kot zanimivost, a ne, šele vzpostavlja to njihovo nacionalno infrastrukturo, to hrbtenico, ki jo mi že imamo zelo dolgo in oni so se odločili, da pač ne bodo izbrali enega ponudnika za celotno državo, ampak da bo ta infrastruktura sestavljena iz posameznih komponent in vsaka od teh komponent ima specifikacijo dolgo 6000 do 7000 strani, a ne? In v bistvu od tega, da ti dobiš idejo, da bi nekaj digitaliziral na ravni infrastrukture, je tam, se pravi, ocena za Nemčijo, da nekje 7 let traja od ideje do implementacije, ker ti moraš sprejeti določene zakone, regulacijo, potem se je treba spisati to specifikacijo, potem je treba te stvari izdelati, jih je treba certificirati, ne, bo 7 let. Ne. In to je ta konstantni problem digitalizacije v zdravstvu, da pač traja zelo, zelo dolgo, preden se karkoli uvede, sploh v javnih sistemih, kjer gre to skozi neke tenderje, skozi neke razpise in recimo tudi, če pogledamo te sisteme za zdravila, traja 2 leti približno, no, preden se bolnišnica odloči, da bi rada digitalizirala zdravila, pa da jih dejansko potem tudi digitalizira. Ne. To je odvisno in od tega, a so sredstva na voljo in od tega, kako potem znotraj bolnišnice stečejo procesi za upeljavo. Prej si rekla, da smo mi kar, bom rekel, ok. Tako. Ja. Če bi nas mogla dati na nek gaus ali nekaj, kar se Evrope tiče, kam bi nas dala? To moram reči, da me kar malo preseneča, sploh Nemčija kot Nemčija, ne, ta v bistvu stereotipne učinkovitosti in vsega ostalega. Ne, okay. Ja, ne, ne, veš, ja. Mislim, pri Nemčiji je zelo enostavno razumeti, zakaj je to tako in to je pač ta zgodovinski kontekst. Bog ne daj, da bi se kje kakršnikoli osebni podatki zbirali v centralni bazi ne. A ne? In to v bistvu usmerja vse. Sej na določenih področjih je Nemčija zelo napredna, sploh s tem zadnjim ministrom Jensom Spanom se je zelo velik sprememb zgodilo, a ne, tako smo govorili, da je Nemčija on the front of digital development, zato ker so recimo leta 2019 rekli, dajmo mi narediti aplikacije, da bodo dostopne na recept, a ne? Ampak lahko mogoče kaj več povem o tem malo kasneje, ko bomo se res o aplikacijah pogovarjali. Kar se tiče Evrope, so najbolj napredne nordijske države, ki so digitalizirane že zelo dolgo in ima recimo Finska tudi zelo dobro urejeno to sekundarno rabo podatkov, ki je pa ena največjih tem, ne, ko govorimo o digitalizaciji zdravstva in to je to, a lahko mi zdaj izberemo podatke in a lahko mi delamo na njih raziskave, razvijamo neke nove rešitve in zaradi regulacije v bistvu je
sploh v Evropi zelo težko priti do teh podatkov, zato da lahko ti potem nekaj razvijaš ali pa testiraš. In Finska ima to urejeno z njihovo centralno organizacijo FinData, oni tam zbirajo anonimizirane podatke, potem se pa lahko ti kot raziskovalec ali pa kot podjetje prijaviš, da bi ti pa neko raziskavo delal in potem imaš to odobreno ali pa ne. Kot zanimivost, podoben princip ima tudi Tajvan, ki ima tudi že zelo dolgo zgodovino digitalizacije in tam v bistvu imaš tudi nek tak centralni center, kamor ti lahko greš delati raziskave na 25 let starih digitaliziranih podatkih, kar je pa mogoče zanimivo pri tem centru je pa to, da ti lahko greš tja noter brez vsega. Se pravi, nobene naprave ne smeš vzeti noter, vse, kar pač raziščeš, si moraš zapomniti. Vsaj tako je bilo meni razloženo. Finsko si omenjala, brala sem celo, da naj bi bila Finska na področju digitalnega zdravstva, tem, ko smo se pogovarjali o lestvici, kaj na vrhu, najbolje digitalizirana država na področju zdravstva v Evropi ali celo na svetu. Zakaj? Zaradi teh podatkov, ki so transparentni, anonimni, dostopni? Enostavno zato, ker imajo že toliko časa, se pravi, te elektronske zdravstvene kartoteke, digitalizirano zdravstvo pa tudi se pravi uporabljalo teh odprtih ekosistemov. Zelo je to povezovanje, se zelo poudarja, pa seveda uporaba odprtih specifikacij, kot je OpenEHR, ampak dajmo najti pretirane podobnosti glede tega. Tjaša, še to mogoče pri digitaliziranih državah, zdaj seveda imamo težave z časovne in finančne in tako naprej, ampak če teh omejitev ne bi bilo, kakšna bi bila idealna digitalizirana država na področju zdravstva, kaj nujno potrebuje? Če govorimo o nekem idealiziranem scenariju, ki ne upošteva nobenih omejitev, bi verjetno nekak, se pravi, idealna digitalna država izgledala tako, da bi bila izkušnja v zdravstvu strani uporabnika kot izkušnja, recimo, ko greš v wellness center, sej v Ameriki je tega zelo veliko, kjer imaš ponudnike zdravstvenih storitev, ki res poskrbijo za to, da ti že, ko stopiš k zdravniku v čakalnico, se počutiš tako malo sproščeno, ne? Mi smo napeti, ko gremo k zdravniku, ni fajn hoditi s zdravnikom. In ta dobra uporabniška izkušnja strani bolnika, da bi ti dobil takoj podatke, recimo po zdravniškem pregledu, da tudi zdravnik bi tam se pogovarjal s tabo, ne? Bi znal vzpostaviti neko sproščeno okolje, kjer bi se lahko pogovorila o zdravstvenih težavah. To so neki taki idealni scenariji, kjer bi tudi mogoče zdravnik imel pred sabo nek dashboard tvojega zdravja in bi lahko delal neke predikcije na podlagi tvojih prejšnjih podatkov ali pa laboratorijskih izvidov, ko jih dobi. A ne, skratka, zelo te personalizirana medicina se zelo razvija in ideje so, a ne, da bi zdaj ti na podlagi tvojih osebnih karakteristik pa lahko zvedel ne vem kaj vse. A ne, to je pač znanstvena fantastika. Realnost je, da so sistemi zelo ločeni, da so podatki v silosih, da so nažalost pač ti sistemi, ki jih zdravniki uporabljajo, zelo neprijazni za uporabo, zelo veliki je ročnega vnašanja podatkov, da zdravnikov je absolutno premalo, tudi medicinskih sester, kar se je v času pandemije še poslabšalo, ker je zelo veliko strokovnjakov zapustilo zdravstvo in to recimo ta, se pravi, pomankanje delovne sile je naraščujoč in zaskrbljujoč problem. A ne? Zdaj, zakaj pa stvari niso dlje, kot bi si želeli, da bi bile v smislu digitalizacije, je pa pač enostavno zaradi sredstev in zaradi tega, kako se vlaga oziroma plačuje za to. A ne? Recimo, ko se je digitalizacija začela v ZDA leta 2009, je bil sprejet zakon, so bila na voljo finančna sredstva, ki kot spodbuda zdravstvenim zavodom, da bi se digitalizirali. In takrat trg še ni bil zelo razvit in so se potem rešitve razvile, se pravi, elektronske zdravstvene kartoteke, ravno zaradi tega, ker so bila sredstva na voljo. A ne? In v bistvu se je naredilo stvari zelo, zelo hitro in zato tudi danes kot eden večjih problemov v zdravstvu je ta physician burnout, se pravi, izgorelost zdravnikov zaradi tudi informacijskih sistemov in količine časa, ki ga porabijo za vnašanje podatkov v sistem. Da ne govorimo o tem, da se stvari
stvari copy-pastajo, da v bistvu zdravstvene kartoteke niso pregledne, kot recimo, če si ti nek zapisek narediš glede pacijenta. Skratka, problemov res ne zmanjka. Ja, sem li hotel reči, da začela si z ono idealno različico, pa je šlo pa sam, pa se je pa hribno vzdol obrno. bom dala eno ful zanimivo ilustracijo, ko sem je dobila pred kratkim. A ne, tudi primer iz Amerike, a ne, mi je razlagal en zdravnik, da nek oftalmolog, specialist je dobil recimo dva bolnika, različna od dveh različnih zdravnikov. A ne? In zdaj en zdravnik je bil tak, da pač je delal še vse po starem, bolj na roke, bolj na papir, zato ker njemu je bilo pač vse in je rekel, ne bom se jaz ukvarjal s to digitalizacijo, bom pa pač plačeval te kazni zaradi tega, ker nimam elektronske zdravstvene kartoteke, je poslal to napoved za bolnika prek faksa, ker pač faksi danes obstajajo zaradi zdravstva in grede. No in potem je to bilo na eni strani, ne. Pol je bil pa še primer nekega drugega bolnika od enega zdravnika, ki je pa imel stvari digitalizirani. Ta referral, se pravi to pismo za napotitev bolnika je bilo dolgo, če bi ga sprintal, ne vem, 15 strani, zato ker je ta zdravnik pač upisal res vse, kar je lahko v sistem, vse podrobnosti o pacijentu, zato ker je pač plačilni sistem vezan na to, kako izpopolnjena je bila ta kartoteka in tle se v bistvu zelo veliko stvari zgodi, da pač so plačni sistemi naravnani tako, da se potem sistemi mogoče ne uporabljajo tako optimalno, kot bi se lahko. A ja, daljša, ki je kartoteka več je zaslužil? Tako ja. V bistvu več, ko je bilo podrobnosti, več je dobil, ja. To je pa najbolj ameriška stvar do zdaj, to je pa zlo. To je pa USA. Oh, ko smo že pri slabih primerih praks, ne, verjetno se vsi trije strinjamo, da so zdravstveni podatki zelo občutljivi in jih moramo še toliko bolj paziti. So najobčutljivejši osebni podatki vsakega posameznika. Tjaša, ti si celo snemala dokumentarec na to temo, ker praviš, da se dogaja ogromno napak pri predpisovanju zdravil. Lahko poveš kaj o tem ali izpostaviš kak primer v digitalizaciji v zdravstvu, ki ni najboljši? Ja, zdaj, ko govorimo o problemih vezanih na zdravila, ne gre nujno toliko za podatke bolnikov, kakor gre za zelo veliko nekih drugih dejavnikov. Se pravi, od tega, da sploh pri starejših ljudeh imamo bolnike, ki jim je predpisanih 15 in več zdravil. Zdaj si pa lahko predstavljate, da imate 15 zdravil, od katerih so eno tablete, ki jih je treba vzeti trikrat na dan, eno tablete, ki jih je treba vzeti dvakrat na dan, vse to ob različnih urah, potem so vmes še kapljice, pa še kak sirup, pa še ne vem kaj vse. Skratka, nemogoče je to jemati na pravi način, a ne? Že ko smo doma. In iz tega izhaja zelo veliko problemov, recimo na ravni samih bolnišnic ali pa recimo pri zdravniku je pa pač veliko teh nekih okoljskih faktorjev, ki so problem. Recimo, če se stvari delajo na papirju, pa nekdo napiše neko zdravilo, tist, ki bere za njim, lahko narobe prebere, katero zdravilo je šlo ali pa recimo kak je odmerek, ali je zdravnik pisal v gramih, ali je pisal v miligramih, ali je napisal 10, ali je napisal 100, ali pa recimo, ko se dela na papirju, pa če se predpisuje iz enega papirja na drugega, kar je včasih treba, se ravno te napake pri transkripciji zgodijo. Zdaj z digitalizacijo se te stvari popravijo, se pravi, ta nečitljivost izgine. Problem je pa v tem, da če so prej zdravniki hitro pisali, zdaj hitro tipkajo. Ja. In še vedno, ja, a ne, in pol imaš pač drop down meni in greš slučajno malo narobe in pride do neke napake. In seveda jasno, da danes obstaja že zelo velik sistemov za podporo pri predpisovanju zdravil, ki opozarjajo na neke interakcije ali pa na prevelike odmerke. Problem je pa seveda, da v bistvu je teh interakcij toliko, da na koncu z zdravnikom kar naprej skačejo opozorila na ekran in na koncu se izignorirajo zelo veliko teh. A ne? Sej, če gremo pogledati, kako mi uporabljamo internet in brauzerje, a ne? Kolikrat prebereš, ko ti vsakič brauzer zateži, da so piškotki
tam, pa da nastaviš, kaj dobliš, pa kaj ne. Pač hočeš čim prej priti mimo do cilja, kar recimo v primeru zdravnika je, da je pač recept izpolnjen. Ne? In tudi potem, ko je pač recept enkrat napisan, se napaka lahko zgodi, ko se zdravilo da pacijentu. A ne? Recimo eden izmed primerov, ki je bil omenjen v tem dokumentarcu, je, so tudi embalaže zdravil. A ne? Imamo zdravila, ki imajo zelo podobna imena in imajo tudi o zelo podobne embalaže. A ne? In tudi, če zdravnik pravilno predpiše, se lahko potem medicinska sestra zmoti, pa da pač napačni odmerek zdravila bolniku. Sej, mogoče javnosti poznan, mogoče kdo zasledil, ko je eden izmed posameznikov v Italiji, mislim, da dobil 6-kratni odmerek cepiva za COVID, zato ker je bila pač v eni vijali, je bilo v bistvu 6 odmerkov in je medicinska sestra pač dala tisto celotno vijalo bolniku, namesto da bi to najprej razrečila in bi bilo to za 6 posameznikov. Ne. Take stvari, zdaj pa, če razumemo, kako je okolje v zdravstvu, kjer je bolnikov veliko, kjer je ogromno dela, kjer se hitro stvari dogajajo, se pač take stvari zelo hitro zgodijo. In zdaj obstajajo neke rešitve, kot so recimo uporaba črtnih kod, kjer ti skeniraš bolnika, skeniraš zdravilo in potem preprečiš, da bi napačen bolnik dobil napačno zdravilo. Ampak to so spet neke stvari, ki imajo določene kompleksnosti pri samih implementacijah zato in zahtevajo seveda nek določen vložek, tako da se gre ponavadi postopno. Najprej ti digitaliziraš zdravila, potem se pa še ukvarjaš s temi zaprtimi krogi zdravil, se pravi, kjer se poskuša ta človeški faktor čim bolj izločiti iz celotnega procesa, zato da ne pride do neke napake. Ker računalniki pol se pa ne zmotijo. Ne bomo tega načenjali, pa evo naprej. Zdaj smo že parkrat pogovarjali o podatkih, pa kako so pomembni, pa kako se jih potem varuje. Ne? Pa rekla si, da v Evropi več ali manj smo bolj tečni glede tega, recimo kot v Ameriki. Ne? Zdaj pa, mi da so parkrat že govorila z ljudmi pač čisto o teh napadih, ne? Ker pač kibernetska varnost je skoraj že pod naslov tega podcasta, ali pa že kar naslov, sploh ne naslov. Če imaš kakšen primer napadov, ki so se bolencem zgodili, ne? Ali pa nekim zdravstvenim ustanovam, pa kaj pa vse to pomeni? Sam tako, da se še tega malo dotaknemo, ker se mi zdi, zdaj smo toke, a zdaj si že omenjala in kartoteko, zdaj že zdravila, ne? Tukaj je res ogromno enih podatkov, ki v resnici samo čakajo, da se jih nekdo loti. Ne? Ja, mislim, problem je seveda v tem, da je oprema, ki se uporablja, zastarela. A ne? Tudi v zdravstvenih ustanovah in recimo v Evropi oziroma v Veliki Britaniji verjetno en tak najbolj odmevnih teh kibernetskih napadov je bil ta WannaCry iz leta 2017, zaradi katerih je, ki je pač vplival na 300 tisoč naprav v 150 državah, v Veliki Britaniji pa je prizadel 80 bolnišnic. A ne? In to je pomenilo, da recimo, ko ti nekdo napade sistem v bolnišnici, se ti procesi ustavijo. A ne? In to je potem pomenilo, da recimo so mogli prestavljati preglede za bolnike, menda so bili celo nekateri rešilci preusmerjeni na robe v sklopu tega napada. A ne? Drugač, ocene recimo glede same vrednosti zdravstvenih podatkov so različne, te najnižje so, da so 3-krat več vredni kot recimo finančni podatki, potem so ene ocene, da so celo 10-krat ali pa 40-krat večje v ZDA je problem recimo v tem, ko nekdo pride do tvojih zdravstvenih podatkov, je dilema oziroma nek strah, da ne pride do tega, ta social security number, a ne, ker ta njihova številka je pa pač vezana na vse in na te zahtevke za zavarovalnico in za davke in tle imajo potem ljudje lahko zelo velike probleme, a ne, da se znajdejo v nekih procesih, kjer nekdo v bistvu njihovo številko izkorišča za finančne ugodnosti. Problem je, a ne, da recimo ti, če zgubiš vizo, pa je prikličeš, pač dobiš novo in tista kartica, nova kartica ima novo številko. Stvari, kot so pa EMŠO ali pa davčna, pa so pač, to je številka, ki jo imaš celo življenje. A ne? In zdaj pri nas je malo drugače, ampak
pri njih je pa, če to številko nekdo dobi, je pa res večji problem. Mogoče, no, ko ste že glih vprašala tudi še glede tega, koliko je teh nekih kartotek ali pa koliko je bilo teh nekih bričev. Za Ameriko so nekako cene, da je bilo leta 2020 616 teh nekih napadov, v katerih je bilo vključenih več kot 500 kartotek. Zdaj, se pravi, 2020 naj bi bilo razkritih nekak tam nekje 28 milijonov zdravstvenih kartotek. Oh, Jesus. To so ene ocene, druge so celo 40 milijonov. Je pa tako nekak, da v bistvu v povprečju nek tak ta healthcare breach stane tam nekje 10 milijonov na incident najmanj, kar sam vama lahko da neko osnovo za razmišljanje, koliko potem stanejo zdaj razno razni servisi oziroma storitve, ponudniki zagotavljanje kibernetske varnosti. A ne? Tudi to je nekaj, o čemer se pač seveda vedno več razmišlja, kjer recimo v Ameriki so sploh imajo bolnice, pač že Chief Information Security Officerja, tega naziva, to še ni prisotnega v Evropi, je pa vedno več podarka tudi na tem, kar je problem, zato ker to so spet neki dodatni stroški za tehnologijo kritične infrastrukture, ki pa načeloma nima toliko zelo velik sredstev za te stvari. A ne? V Evropi je tam nekje med 1-3% proračunov teh zdravstvenih oziroma v bolnišničnih se nameni za informatiko, kar je pač seveda ni glih velik, če hočemo pol še vse neke nove tehnologije, ki hitro zastarijo, uvajati. Mislim, da nas čaka veliko izzivov. No? Anže, o tem bova še veliko govorila, imam občutek po tem pogovoru. Od digitaliziranih ali manj digitaliziranih držav se zdaj pomikamo k podjetjem ali tudi državam, ki izdelujejo aplikacije za zdravje. Na trgu je več kot 400 tisoč aplikacij za zdravje, Tjaša, praviš, da med njimi celo več kot 5 tisoč različnih samo opomnikov za pravilno jemanje zdravil. Ta podatek se mi je zdaj izjemno zanimiv. Pod črto popularen trg, ki verjetno še raste. Najprej, čisto osebno vprašanje, katere aplikacije za zdravje uporabljaš ti? Ne vem, imaš kaj za rekreacijo ali za spanje ali karkoli? Evo, ok, dejmo malo razbijati tabuje ali kako bi temu rekli. Jaz imam pač 3 leta starega otroka in po porodu, ampak seveda, to je takrat, prvič, verjetno marsikatera ženska sliši za to, da je fajn trenirati mišice medeničnega dna, ne? Tako da jaz imam recimo eno aplikacijo, ki sem si zdaj kupila, ki je vezana na eno tako napravico, ki meri, kako ti, se pravi, treniraš te mišice in potem moraš ti pet minut na dan ene take igrce igrati, ki jih pa pač usmerjaš to ločeno napravo. Tako da to je ena tak app, ki ga pa res imam na telefonu. Kaj povej ime, zdaj moraš povejati ime, da damo link. Povej. Da v zapiske, Ok, Perifit. Ok. Okay. Moram reči, da je ful zabavno, zato ker jaz načeloma res nimam časa, pa si ne vzamem niti časa recimo za kake igrce na telefonu. To je pa tako, ko video game, totalno. Ful zanimivo, no. Koda, ja, mislim, da drugače, kar se tiče digitalnih teh aplikacij na telefonih, se je ene 2 leti nazaj nehalo šteti, pa smo ostali tam nekje pri številki 360 tisoč in pol zlah računamo, da glede na rast samega področja, da pač ta številka zelo veliko raste. Zdaj, to področje se tudi zelo razvija ravno zaradi tega, ker se poskuša ugotoviti, kako bi pa zdaj ti nekak motiviral uporabnika, da aplikacijo sploh uporablja oziroma kakšna bi lahko bila aplikacija za to, da je uporabna za uporabnika. A ne? In tle, glede na veliko številko, se seveda vzpostavi tudi izziv, kako pa zdaj iskati aplikacijo, ki je uporabna in ki je nekak preverjena. In varna in vse to je. Ja, pač res je, mislim, če greš samo v App Store,
iskati neko aplikacijo, dobiš toliko zadetkov, da po mojem jaz zaprem App Store, ker kako naj jaz ocenjujem, ne, kaj je v redu, pa kaj ni. In na tem področju je zelo zanimivo eno podjetje, britansko Orca, ki se prav ukvarja z to neko oceno ustreznosti klinične in druge aplikacije in v njihovi galeriji aplikacij je trenutno 6000 rešitev, kar je ogromno. In oni potem tudi recimo delajo z različnimi zdravstvenimi ustanovami, zato da se nekako optimizira ali pa ozavešča o aplikaciji, ki so tam, da potem mogoče zdravniki lahko kaj predpišejo. Tu se lahko zdaj vrnem na ta primer iz Nemčije, ki sem ga prej hotla omeniti. Skratka, leta 2019 je Nemčija želela vzpostaviti sistem, kjer bi bilo zelo enostavno financirati zdravstvene aplikacije in so naredili pač nek proces, kamor se ti kot proizvajalec aplikacije za zdravstvo lahko prijaviš in če je aplikacija odobrena, so jo zavarovalnice dolžne financirati, če jo seveda zdravnik predpiše. Tu je zdaj bilo veliko čejev. Sam za primerjavo v Nemčiji je približno 100 zavarovalnic in prej, če si ti bil inovator, pa si imel neko rešitev, pa si želel, da jo zdravstveno zavarovanje krije, si mogel imeti dogovor z vsako zavarovalnico posebej. Iz tega vidika je to bil res ful napredek. Uh-huh. Zdaj, realnost je pa taka, da leta 2022 je skozi ta proces v tej galeriji na nemškem trgu je noter 31 aplikacij. Okay. In po nekih zadnjih analizah je v enem dnevu predpisanih 26-krat več navadnih receptov, kot je pa predpisanih aplikacij v letu. To sam mogoče dobro ilustrira še en ta problem, da ti, ko narediš neko digitalno rešitev za zdravstvo, je potem pred tabo še celotna pot, kako boš pa to zdaj upeljal v klinično prakso, kako boš spremenil neke procese, kako boš spremenil navade, da sploh prepričaš zdravnike, recimo, da se ukvarjajo s tem, ko že imajo tako ali tako dost nekih drugih obveznosti. To so vse neke stvari, ki povejo, zakaj se stvari odvijajo toliko počasi, kot se na področju digitalizacije zdravstva. Ampak aplikacije, ki jih v Nemčiji predpisujejo, imaš kakšen primer? Gre to za neke zelo resne, nišne aplikacije ali lahko predpišejo, ne vem, zmišljujem si Stravo in ti rečejo, predpisano imaš, da se redno rekreiraš? Ene so, vidim tle, za multiplo sklerozo, velik, zelo ogromno je nekih aplikacij pa tega za diabetes. Te resne aplikacije so vedno nekako namenjene za boljše ravnanje oziroma upravljanje kroničnih bolezni. Aha, okay. Zelo veliko je pa tle seveda tudi tega mental healtha, se pravi duševnega zdravja, migrene, različne stvari. Tako, če sam vrnemo na cel trg aplikacij kot takih, pa prej si rekla, da obstaja že podjetja, ki jih preverjajo, pa že sama si rekla, da če greš ti karkoli iskat, je pač potem plas, ki in obupaš, ali pa saj probaš ene dve, pa upaš na najboljš, pa zaupaš nekako cenam. Ne? Ampak, a kle, kaj greš na koli rešitev, ker le gre za zdravstvo, ne? Ker se mi zdi, da je v tukaj pa res več ali manj prepuščeno tako, trgu. Zdaj, Nemčija je ful lep primer, 31 aplikacij, ne, nač to, prej smo govorili o 400 tisočih, ne, kako bi mogli to potekati, dejansko bi mogli pač zdravstvene organizacije tukaj pač noter stopati, pa nekak se bi te procesi, tako kaj v Nemčiji mogli posod pojati, ker jaz to tako večkrat razmišljam, jaz sem prej te, ne vem, aplikacije pomagala vam bo spati, ne, ker tako malo je malo, dajmo jih malo probati, pa si pa tako, a se res hočeš s tem igrati pri nekih ljudeh, ki pač sam upajo na najboljš, ali bi rad, da mogoče ima nek dohtar nekje nekaj s tem, a ne? Mislim, v kjero smer bi to mogli iti, ker zdaj to, kar se mi zdi, kar prepustiti samo developerjem, pa upati na najboljš, to je zdajšen sistem, pa ne vem, če glih deluje, ne? Tle, ko imamo, se pravi, to knjižnico nemško, a ne, ali ta Orca, ko sem jo prej omenila, kjer je 6000 aplikacij, to so vse res neke aplikacije, kjer je bolj ali manj, so neki resni strokovnjaki zadi za to, da so te stvari sploh odobrene. A ne? In mislim, da je to pač ta pot, po kateri lahko gremo, a ne? Da imaš ti nekoga, ki preveri neko ustreznost. Idealno seveda za bolnika bi bilo, če bi zdravnik vedel, kaj lahko priporoči, ker konec koncev še vedno zdravnikom zaupamo, da nam svetujejo, a ne? Ja, da so strokovnjaki
da vejo, ampak tle pa pač treba tudi vedeti, da ne moramo zdaj pričakovati, da bojo pa zdravniki vse vedli. A ne? Tako je zelo, zelo zahtevno. Jaz ne bi hotla tle reči, da pa zdaj morajo pa zdravniki vedeti, kire so uporabne aplikacije, ker je tok tega. A ne? Ja, to je pa zdaj vprašanje tega partnerstva med bolniki in zdravniki, a ne, in tega odmikanja od paternalistične medicine, kjer recimo lahko pač zdravstvo in zdravniki dobivajo tudi informacije strani bolnikov, kaj so neke stvari, ki jih uporabljajo ali pa ki so jih zasledili v nekih združenih bolnikov in podobno, zato da se potem nekako skupaj usmerja sistem v iskanje nekih rešitev, ko se lahko priporočajo na širši ravni. Vedno večji izziv bo to preverjanje aplikacij, ne? Tudi zaradi milijard, ki se vlagajo v ta trg, zaradi aplikacij, števila aplikacij, ki narašča. VR se razvija, če razmišljamo o prihodnosti, kakšne aplikacije še lahko pridajo do izraza ali pa upoštev zdravnikom in bolnikom v prihodnosti, kaj vse nas lahko še čaka, čeprav v tem trenutku mogoče zveni vsaj smešno ali čudno. Ja, mogoče ena stvar, ki sem jo tle malo pozabila omeniti, je, da tle moramo res ločiti med nekimi zelo kliničnimi aplikacijami pa nekimi aplikacijami, ki so namenjene dobremu počutju. In recimo en termin, ki se je tudi vzpostavil, so digital therapeutics, ne, to so prav aplikacije, pa tle ne govorim samo o mobilnih aplikacijah, govorim tudi recimo o virtualni resničnosti in drugih rešitvah, kjer se pa res v bistvu pozicionirajo kot klinično validirane terapije in imajo za sabo tudi klinične študije. Ne? Tako da v resnici tisti, ki bi se radi dobro pozicionirali oziroma bi radi dosegli neko to kredibilnost pa zaupanje strani medicinske javnosti, morajo narediti klinične študije, kar pa sam pomeni spet daljši razvoj, pač daljša pot do tega, da so tudi regulatori zadovoljni in da se jih prepriča, da so to neko širše uporabne stvari. In zdaj, ko govorimo pa o kliničnih študijah, pa spet pridemo do tega problema, da pač klinične študije so drage, a ne? Zelo veliko časa traja, da ti na eni strani nabereš dovolj ljudi za neke pametne zaključke, potem pa še traja, da se klinična študija izvede, to ponavadi je raztegnjeno čez več mesecev in potem preden je to spet nekako ocenjeno, odobreno, kar traja. A ne? Tako da recimo, ko se je trg digitalnega zdravja začel razvijati, se je upalo, da se bo s tehnologijo dalo kakšne stvari rešiti hitreje, ampak ko enkrat gremo v rigoroznost pa pač te zahteve za validacijo rešitev, spet pridemo do tega, da v resnici se kaj dost pohitriti razvoja ne da. No, sej to je kar prav, glede na to, da gre za zdravje, a ni? Mislim, jaz kaj ne vidim, to meni se ne sliši toliko slabo, sploh, ko se te zadeve pač predpisuje ne, za dejansko zdravljenje, ampak no daj, dejmo slišati, kaj z VR-jom že zdravijo. To mene najbolj. Kaj dejansko, ker to je po moje, poleg tega, da se strelaš, ne, mogoče je to dobra verzija VR-ja. Prosim, ja. Prosim, povej, kaj to nas najbolj zanima, zaradi tega, ker se mi zdi, da v VR-ju nama so vedno samo vlugali operacije nadaljavo. Tukaj, meni se temu ne da več pogovarjati. S čim, kaj zdravijo? Tjaša, kaj? Drugače ne, sej nekako niše, VR načeloma še ni tudi del te klasične prakse, kjer bi zdravniki to ful predpisvali. Je pa res, ne, da obstaja že več kot 5000 študij o učinkih VR-ja za uravnavanje bolečine, za zdravljenje posttraumatskega sindroma, za zdravljenje teh moten hranjenja. Pa recimo, ena taka zanimiva študija je bila tudi to, da so sprobali VR med porodom in so ženske poročale dejansko o manjši bolečini oziroma so se pač te bolečine manj spomenile kasnej. A ne? Ker kar se zgodi pri VR-ju, sploh recimo pri nekom, ki tega še nikoli ni izkusil, je to, da v tem okolju pride do nekega spremenjenega stanja zavesti, za katerega pa v resnici vemo tudi recimo že iz študij, ki so bile delane na psihadelikih, da ima to lahko zelo dolgoročne, tako instantne učinke, da kakor nek popolni reset
mišljenja in nekih vzorcev, ko se pač nakupičijo. In to je bistveno drugače, kot pa recimo, če ti začneš z neko terapijo ali pa z nekim športom in moraš v bistvu ful velik truda vložiti v to, da se potem recimo počutiš boljše. Ne? To je ena taka zelo velika razlika, ki jo jaz opažam pri VR-ju. Je pa tudi tle zelo veliko enih razlik med samimi uporabniki. Ne? Zdaj nekdo, ki res gre prvič v VR, bo imel drugačne izkušnje kot pa nekdo, ki igra video igrce. Ugotavljam, da bi lahko v trgu aplikacij za zdravje razpravljali ure in dneve, ampak Tjaša, na koncu te čaka še ena druga stvar in sicer priporočilo za naju, za najne poslušalce. Ne vem, kaj si izbrala, jaz se sicer odpovedujem VR-ju, ker bi mi bilo malo slabono, tako da lahko najdeš karkoli, mogoče kaj komu pride prav. Ja, v bistvu mogoče bi vam dala kar ta, se pravi, link do nekega tega povzetka pogovora, ki sem ga imela z enim od teh raziskovalcev na temo VR-ja, v katerem je tudi malo bolj opisano, kakšna je psihologija za tem, pa kaj se dogaja, pa še mogoče link do enega od teh podjetij, ki pa te terapije mogoče tudi zagotavlja. Kar je meni osebno tudi zelo zanimivo je to, da tudi v Ameriki, kjer je ta prost trg, načeloma ni to tako, da bi ti zdaj kupil pa VR headset, pa si hkrati še naročnino in bi ti lahko te stvari uporabljal. Če že ne, se to zelo kontrolirano uporablja, da je nek terapeut zraven, ki to predpiše, ki predpiše nek režim, a ne pa koliko časa to traja. In to je tudi nekak pri vseh teh nekih digitalnih terapeutikih, ne, so to načeloma neke omejene terapije, časovno omejene terapije, pri katerih se pričakuje nek učinek. A ne. Mogoče še sam to, a ne, ko sem prej rekla, da se lahko VR ali pa tudi ti digitalni terapevtiki, da se recimo za bolečino uporabljajo. To je ful pomembno, zato ker če imamo mi neke take stvari za te težave, to pomeni, da lahko predpisujemo manj nekih zdravil, ki so načeloma temu namenjeni in verjetno ta vsaj v grobem seznanjena s tem, kakšne težave ima Amerika še vedno zaradi te krize z opioidi. Kaj so, seklerji, a to sploh lahko rečemo, ali nas bo en tožil, če sami primku menimo te familije. Glej, zdaj smo v slovenščini, mislim, ja. Pa smo on the safe side. Tako da ja, Američani ima res, kar resne težave, to. Mislim, to res ni hec, resnic, no, saj to, kar jaz preberem, vse, kar preberem na to temo, je kar grozljivo. No. In smo se mi temu kar ognali. No. Ja, mi imamo zelo, zelo močno regulativo, kar se tiče zdravil, zelo težko je zares kaj močnega dobiti, recimo brez recepta v lekarni. Je pa tudi treba upoštevati, ne, da Amerika in Nova Zelandija sta edini dve državi na svetu, ki dovoljujeta oglase strani farmacevtske industrije za zdravila na recept direktno potrošnikom, pač lahko si potem predstavljate, koliko je to enega pritiska dodatnega na zdravnike, kaj v sebi pa bolnik zdaj imel. A ne? Seveda, ker tako pol vplivaš, to pa sploh pomislil nisem. Ker tako imajo tudi pacienti mnenje. Ne? Pa jaz sem, ko sem bil v Ameriki, če sem prižgal TV, več ali manj samo reklame za farmacijo. Ne vem, to je bila vedno moja izkušnja. Avtomobili pa farmacija, jaz drugega skoraj nisem videl. Tako sem tam res zelo malo sicer gledal televizijo, ampak ja, to je res, tam je res drug svet, kar se tega tiče. No. Mimo grede, v to tretjo temo v priporočilo dodajava tudi povezavo do podcasta Tjašinega, ki smo ga omenjali Faces of Digital Health. 200 epizod, Čestitke, Tjaša, to je že zelo lep menik. Anže se zihar ne strinja, on je bil po mojem na 200, ko sem jaz začela. Moja številka je ta, toliko visoka, da jo ne vem. Tako da to je. Tako da ne, 200. Da je nekaj vštet po 3 meseci. Tako, ja. Ne, pa fajn je da obstaja podcasti, ki dejansko trajajo. Ne, to je vedno za pohvalit pa uspodbujati. Tako da ja, res. Faces of Digital Health. Seveda bo povezava v zapiskih, se temu reče. Ja. Yes. Tjaša Zajc, hvala, da si se oglasila, zelo sva te bila vesela, jaz upam, da še kdaj. Jaz tudi. Super.
Odbita, dobita. Hvala vsem za oceno v Apple Podcast, sicer pa val202.si poševnica odbita, pa zapiski obstajajo, ljudje. Tako da, če poslušate to kot normalen človek v aplikaciji za podcaste, so zdaj tam v povezave do vsega, kar smo se pogovarjali in to je več ali manj to. Ja, in ogromno teh povezav je omenila Tjaša, ogromno dela imate z dodatnim prebiranjem, branjem, gledanjem, poslušanjem, tako da super, Tjaša, zelo, zelo hvala. Se slišimo, ne? Res je. Čau, čau. Čau. Ja.